Not that bad pizza? He still looks pleased with that. The next one. Nisem proke preveč treniral, v bistvu je bilo vse skupaj bolj hec. Sklapo smo se tako odločili in že presenečenje je bilo sploh državno prvenstvo, sploh pa zdaj svetovno nekaj neverjetnega. No, odlično je, res. Organizacija je super, dogaja se non stop, žuramo, mega, cool. Let's see, bomo že videli, žur, stalno party, kaj? Drinking. Lahko bi bil bolj zadovoljen, če bi vrgel, tako so na državnem, ali pa še boljše. Sem na poskušnjah, sem vrgel še boljše, tako da bi lahko bi bilo boljše, ampak prišel sem se zabavati, tako da mislim, da je vse skupaj vredno. Naredite čist iz papirja, z malo dodatnih pripomočkov, poseben velik je pa zver.